Spoštovane in spoštovani, te vlade ne podpiram. To želim povedati danes v tem državnem zboru z besedami, kot tudi z glasovanjem. To razumem kot eno od osnovnih manifestacij svoje opozicijske drže. Seveda pa obstaja več tipov opozicije. V dosedanjem preteklem mandatu smo bili soočeni z srdito, robustno, rušilno močjo opozicije in jaz vem, da bomo socialni demokrati drugačna opozicija, ki bomo znali ločiti to, kar je korak in skupen napor za skupno dobro, kaj pa je zgolj prestižen politični boj, katerega edini cilj je osvojitev oblasti. Ne gre za to vprašanje, gre za to, kaj bomo v tej državi sposobni narediti za to, da kretnice usode, ki so slabe, da slabe obete v tej državi čim prej spremenimo. In kljub temu, da tej vladi odrekam svojo podporo, ji iskreno želim, da bi bila pri svojem delu uspešna, ker mi je pomembno, da rešimo probleme, da premaknemo Slovenijo, ne pa vprašanje, kdo je rešitelj. Hiringi ministerskih kandidatov so vsej meni, tistih, pri katerih sem sodeloval ali jih poslušal, pokazali, da kandidati in kandidatka premorejo veliko politične modrosti, odrekli so se grobemu političnemu obračunavanju, odgovornosti za nastalo situacijo, skušali so biti povezovalni pri stvareh, ki jih združujejo in zadržani pri stvareh, za katere so ocenili, da nas utegnejo razdvajati. Mislim, da je to dobra drža predsednika vlade, kot tudi ministerskih kandidatov. Bojim pa se po današnjih nastopih nekaterih izbrancev v največji vladni stranki, da to ne bo prevladujoč koncept. Predsedniku vlade, ki slovi po svoji odločnosti in trdi roki, svetujem, da skuša svojo parlamentarno konjenico obrzdati, zato da bo ozračje v tem državnem zboru prispevalo k konstruktivnemu sodelovanju. Osebno sem naklonjen tudi takšni ali drugačni obliki partnerstva, ker mislim, da Slovenija ima vrsto izzivov, ki nas morajo združevati in ki terajo poglobljeno sodelovanje. Seveda pa si ne delam utvar, da je med nami vrsta političnih razlik. Jaz podpišem mnoge od zavez v vaši koalicijski zavezi in si želim, da imate pri njih srečno roko. Hkrati pa je povsem jasno mogoče identificirati polja, kjer strinjanje ne bo mogoče, ker se soočata dva svetovno-nazorska koncepta. In ne si delati utvar, da ta koalicija ne bo soočena z ideološkimi vprašanji. Privatizacija državnega premoženja, posegi v sisteme socialne varnosti, ne nazadnje pa tudi na ponovna politizacija področja upravljanja kapitalskih naložb, predstavljajo turišča, kjer se bo ta v tem državnem zboru še naprej soočali dve ideologiji. Ena, ki pravi, da je potrebno državo samo omejiti, nadeti pod sistemom ustrezno avtonomijo, ampak tudi odgovornost, in druga, ki utegne misliti drugače, ki želi z liberalizacijo dosegati liberalizacijo in privatizacijo dosegati svoje gospodarske, pa tudi siceršnje politične učinke. Tranzicija ni končana, pravi koalicijska pogodba. To je nevarna misel. Osebno mislim, da ena nevarnejših, ki jih vsebujejo koalicijske zaveze. Sprejmimo dejstvo, da je tranzicija končana, ker je to edina možnost, da stopimo na pot normalizacije naše družbe, ki bo preprečevala nadaljne radikalne delitve v naši skupnosti in omogočala, da nekatere procese, ki so zaznamovali to tranzicijo, tudi končamo. To bo pot, ki bo onemogočala izredna stanja in izredne ukrepe. To bo pot, ki bo onemogočala logiko, da cilj posvečuje sredstva. Novi vladi želim veliko uspehov. Jaz ne želim biti pretirano dogmatičen, želim ji dati priložnost, da tudi pri kontroverznih ukrepih pogledamo, kaj so pričakovani učinki in skupaj najdemo najboljše rešitve.
Pri tem imamo pogosto zelo kratek spomin in pozabimo, zakaj smo se odločili politiko umakniti iz gospodarstva, zakaj smo se odločili omejiti javno porabo in podobno. Na koncu mi dovolite, da se zahvalim dosedanji vladi za prispevek, ki bo gotovo v slovenski zgodovini ostal zapisan kot kontroverzen. Osebno sem prepričan, da je bila to oblast dobrih namenov, ki je poskušala po svojih najboljših močeh narediti to, da Slovenijo ohranimo kot en otok stabilnosti v svetu, ki bo očitno ostal dolgoročno nepredvidljiv, da bi najboljše med nami znali podpreti za to, da dvignejo celotno skupnost. Jaz se tej vladi, vsem, ki so v njej sodelovali, za ta prispevek najlepše zahvaljujem.